Dober večer vsem skupaj, dober večer. Kako smo? Lepo, Ja, super, bravo, bravo. Mirjana, zdravo, evo, Zdenka, Maja, Matej, Božica, Nada, zdravo. Dober zdravo, večer. zdravo. Zdravo, zdravo. No, kako lepo, evo, se tudi večkrat na dan slišimo, to je super. Super, hvala. Hvala, Ja. da nam to omogočaš. Ja, mislim, sej, glej, če kdor želi, to je vse svobodna izbira, a ne? Če se človek izobražuje, pa ima, mislim, da dobre informacije. Zdaj, jaz sem se ta teden, pa prejšnji teden predvsej ukvarjal sploh s tem, kaj je to uradna informacija, kaj je to teorija zarote, kaj je to preverjena informacija, kaj je to vsiljena informacija, se pravi informacija kot taka nepovezana, ali so samo segmenti, ali kar tako nametana, znamo razmišljati, povezovati. Država pač nima rada informacij, nekoga, ki zna informacije povezovati, preveriti in kaj vprašati ali pa raziskovati, a ne? Ker to je zdaj, znanost je postala v bistvu nova realnost, da moraš ti verjeti, to je dogma, vera, Bog ne daj kaj izpraševati, Bog ne daj kaj pregledati, prelistati, prebrati, samo verjeti, ubogati, jeti, storiti, kar rečejo, to imajo najrajši in to je katastrofa, ne? In ljudem je to tudi najlažje narediti. Ker ni treba nič razmišljati, delajo svoj posel, naredijo, kar država reče, potem pa jamrajo, da je vse narobe. Ja, saj tle so hude stvari vmes, ker so nas razvadili v tolikih letih samo ubogati, tako da je to dejansko je velika težava. Dragi moji, dejstva in ne teorija zarote. Če pa že želijo, da smo mi teoretiki zarote, potem pa jaz rečem tako, mi smo teoretiki logike, oni so pa teoretiki komande. Ja, in tak čas čuden živimo v svetu. Mislim, da ljudje korak za korakom vsak dan, da spoznavamo vsi skupaj, a ne, v kakem suženjstvu smo živeli in jaz vedno bolj spoznavam, da je bil ta COVID en tak blagoslov. Kaj vi mislite o tem? Ljudje se prebujajo, ja, res je, Matej. Ja, točno to. Ja. Brez njega ne bilo še nič. Kako? Brez njega ne bilo še nič. Ja, ja. Mislim, da bi kar naprej še živeli v nekih iluzijah. Tako kot je bilo prej, ampak zdaj so nas dobro prešejkali, kako bi rekel, predrmali takole, a veš, kaj šejkne. Eva, zdravo. Dober večer. Dober večer, živijo. Ja, lepo te je slišati. Pa se prešekal, da ni več teorija, ne? Ja, ni več teorija, ne, to je zdaj že praksa. A veš, da si vse izume si ti ljudje lastijo, pa vse zemeljske in nezemeljske tehnologije, a ne? Nekje sem slišal, da so nas celo prodali nekim nezemeljskim rasam in da moramo zdaj to odslužiti, ne vem zakaj, ne vem na kak način, no skratka, ta so iluminati, svetovna mafija. Na vsak način je to, jaz sem se seveda svoj čas s tem ukvarjal, ker mi je bilo zanimivo, tudi diplomo sem z tega počel. Imam prav diplomo narejen z tega. Odslužiti moramo, to pa nas zastopi. Ja, lej, po njihovi logiki moramo mi odsluževati s tem, da ubogamo. Problem imajo, če ne ubogaš, ker pol ne odslužiš, ker od tebe nimajo profita. A si zdaj razumel? To dela cerkev, a pa vse organizirane religije to delajo. Ne, sej to je poanta, bravo, medicina, politika. Za temi svečeniki, da so njihovi gospodari isti, hoče te, ki si pomenil, da so tuje nezemeljske. Edin tako si lahko razlagam, drugače pa ne govorim. Veš, kaj sem jaz 10 let, Miran Pirc, glej, zdravo, Vera Kanalec, dober večer. Dober večer. Zdravo, živijo, Zoran, evo, Ala,
Bojana, Vanda, evo, vsi dobrodošli. Pogovarjamo se malo o teh iluminatih in o vsem tem njihovem ukazovanju. Ne? Jaz sem pred 10 leti že bral, da tale DNK, ki ga zdaj hoče spreminjati, seveda se vejo, zakaj ga spreminjajo, ker to je pravzaprav dograjujejo mu nek DNK v snopih, v vijačnico noter. In to ni nič drugega kot spominski prostor. Ne? Jaz sem davno tega gledal, da so v DNK dali noter spomin in to je veliko več spomina, kakor na teh normalnih diskih. Tako da DNK vijačnica ni nič drugega kot spominski prostor, recimo temu disk, USB ključek, CD drive smo včasih rekli, tisti lepi CD, a ne. To je pač podobno kot spomin računalnika in zdaj to znajo napolniti. In veste, s temi injekcijami jaz sumim, nisem toliko strokovnjak, ampak glede na vse povedano, prebrano in vse, kar se dogaja, sumim, da nam želijo to narediti s temi injekcijami, zato so rekli, vse hočemo cepiti, ker hočejo čist vse po njihovi logiki dati v neki višji jaz, ki sicer to ni. Je pa problem, ker bi nam mogli, mislim, da prej še dušo spiti. Tako da to, kar bomo danes pogledali en film, ko se še malo zberemo, bom jaz en film zavrtel, pa bomo potem o tem filmu par stvari dorekli, ker se mi zdi, da je dobro, 30 minut bo film, pa bomo pa dorekli eno stvar, tako sem si zamislil ta večer, če se strinjate. Govori pa seveda o tem, da vsako cepivo, vsako zdravilo je prej škodno kot v nekem smislu bolnišničnega zdravila, v katerega te prepričujejo, recimo konkreten primer tak je rak, ko zdravega bolnika, ki je tam, seveda dajo na aparature in ga tam mu povejo, da ima raka in da naj vzame kemoterapijo, in če človeka strah in sprejme to, zaradi tega zdravila zboli in zaradi tega zdravila seveda potem tudi zelo hitro odide, se spremeni, kar ne bi bilo treba, ker fizično telo je le blagoslov, velik blagoslov. Celo bom rekel tako, prej smo že rekli, da je v fizičnem telesu, če se to zgodi, recimo, da se cela duša, da se nam vse odpre. A veste, kaj se to zgodi? Pa mi smo kot v Atlantidi. Kaj so bili takrat? So spoznali telepatijo, teleportacijo, oblikovanje materije z umom. Se spomnil, pa je nastalo in tako. To ni nič nemogočega, to so nam vse odvzela. Zdrav duh v zdravem telesu, ne? Naše telo je avatar za tega duha. Ja, in res, bravo. In svetovna mafija, veš, se tega še kako zaveda. In noče izgubiti kontrole nad človeštvom. Če pa to izgubi, pol ne bo več laži, ne bo več razlik med ljudmi, ker mi smo vsi v bistvu ena duša, se čutimo. Vsak od nas hoče na nek način ustaviti te laži, pa omogočiti ta naš duševni skok, ne pa ta nadčloveški, kako že rečejo nadčloveški, hočejo za robote narediti. Se to nikamor ne pelje. Če imaš fizično telo poškodovano, pa DNK, se ta duša ne more razviti v tisto, kar bi se lahko. Tako je. S tem zavedano, ko vsi govorijo o tem prebojenju, pa ne vem še čem, točno, mislim, ja, sliši se tako zlajnen, ampak točno to, ne? Ja. Mnenje. Jaz takole, zdajle, ko smo se malo zbrali, evo, takole smo teh 10 minut akademskih, kako se reče, počakaj, da se ljudje, dober večer vsem skupaj. Bi jaz zdajle za začetek takole, ko smo se malo pogovarjali, seveda povedal te bolnice, ki so, in že kaj otroka moraš v bolnico, ker ne moreš niti doma, mama ne more doma roditi, ti tam že potem seveda vse vzamejo s cepivi, pol ti vzamejo z vpisom v matično knjigo, ti spremenijo identiteto, skratka jemljejo nam res vse. In je zelo težko nazaj priti, če se sploh da, jaz mislim, da se da. In nam zdaj seveda nekaterim ljudem so začele delati tudi druge čakre, da se drugi centri odpirati s tem, ko se oddaljimo od vsega tega. No, in ta zdravnica, ki jo boste zdajle videli, veste, ona je bila 25 let doktorica. Potem je šla iz sistema, nima osebne, nima nobenega dokumenta, živi svobodno, napisala je knjigo Medicinska mafija, vse je spoznala, vse je videla,
Da vam pa jaz ne bom pripovedoval vsega tega, bom pa zdaj tole zavrtel, pa se bomo potem o tem malo pogovorili. Evo, bom tole zdajle pripravil. Tole. Practicing medicine, wrote a book called The Medical Mafia and disengaged the system, choosing individuality instead. She was so committed to her discovery that she even went to jail for refusing to pay her parking fines and taxes. She has no passport, ID card or bank account, yet she has everything she needs. Being locked up for months, she became free, forever. Free from the system, free from the authorities, free from all her dependencies and fear. We intended to interview her about the medical conspiracy, but what unfolded went far beyond it. My name is Guy, G-H-I-S. I used to call myself Ghislaine Lanctot. I was a medical doctor for 25 years until I found out what the medical system was all about. And I wrote a book entitled The Medical Mafia. The medical system is sick everywhere. It doesn't work. Everybody's unhappy with it. The patients are unhappy. The government is unhappy. It's too expensive. The doctors, physicians are unhappy. Everybody's unhappy with the system, but it still goes on. So why does it still go on? Somebody must be happy with it. And yes, big money, big pharma is happy with the system. And should it be then that they control it? Yes, they control it from A to Z. You have to know that medical schools, all the media, even the medical journals, the newspapers, the television, radio, are totally controlled by big money. At the beginning of the previous century, in the early 19s, the alternative medicine, natural medicine, was the most important one. There was doctors were practicing, were touching the patients, were questioning the patients, were healing them with herbs, with all sorts of natural stuff. And all this disappeared with the Flexner Report. In 1907, the AMA, American Medical Association, involved the Carnegie Foundation in elaborating a book-length study of medical education in the United States and Canada, also known as the Carnegie Foundation Bulletin No. 4. The author, Abraham Flexner, was an ambitious educator, neither a physician nor a medical scientist, but the brother of Simon Flexner, employed by the Rockefeller Institute for Medical Research. Later on, Abraham Flexner became the first director of the Rockefeller philanthropy programs in medical education. Andrew Carnegie was regarded as the second richest man in history after John D. Rockefeller. While Carnegie played a leading role in the American steel industry and education, Rockefeller was interested in oil industry and medical research. Abraham Flexner's report was published in 1910, and the purpose was to improve the quality of medical service by establishing professional medical education based on mainstream scientific principles. But what was accepted as science in the early 20th century?
The theory of materialism, rising in the 17th century, holds that the only existing thing is matter. Everything is composed of material, and all phenomena, including consciousness, human soul and spirit, are the results of material interactions. In other words, matter is the only substance. Scientific materialism, physicalism, became the philosophical position of the early 20th century. The main statement of physicalism is that there are no kinds of things other than physical things. When a hypothesis is repeated long enough, it often becomes a fundamental rule of life. It is assumed to be true. Before the Flexner Report was released, twice as many physicians practiced alternative medicine than conventional allopathic medicine, and medical knowledge was taught in small private schools all over the USA. The report changed everything, and backed by the police power of each American state, medical schools were obliged to follow the trend set by the Carnegie Foundation. The human body belongs to the animal world. It is put together of tissues and organs. It grows, reproduces itself, decays, according to general laws. It is liable to attack hostile physical and biological agencies. Herbs, homeopathy, chiropractic and massage were demoted as quackery. Small medical schools were either closed or merged into universities financially supported by industrial companies. In less than 10 years, the number of medical schools dropped from 650 to 50. The number of medical students decreased from 7,500 to 2,500, as they were unable to afford the high education fees. The report included a detailed regulation of medical education and pharmacology as the only solution against dreadful diseases. According to the present-day consequences of the report, no medical school can be created without the permission of government, and medical research adheres fully to the protocols of scientific research. Of the 1910s, materialism, medication and vaccination. Supply of physicians were restricted, incomes of the remaining practitioners raised, and conventional medical schools began to be centralized. In 1997, the WHO obtained full control over medicine as the validity of the Flexner Report was extended worldwide. And what was the long-term result of reforming the medical education and practice? Hardly any news in the media. According to the 2003 medical report, Death by Medicine, 783,936 people in the United States die every year from conventional medical mistakes. This is 16,400% of the victims of September the 11th, 2001, equivalent to 6 jumbo jet crashes a day for an entire year. $106,000 of the nearly 800,000 cases are from prescription drugs. The United States spends $282 billion annually on deaths due to medical mistakes, or iatrogenic deaths. According to a 1995 US iatrogenic report, the annual automobile accident mortality rate is 45,000. On the other hand, annually, over 1 million patients get injured in hospitals, and 280,000 of these cases result in death. In 2004, the USA spent $1.4 trillion, 15.5% of the GDP, on healthcare. More than 1/3 was paid to the pharmaceutical industry.
After 100 years, we must raise the question, what went wrong? Despite the huge amount of money accumulated in the pharmaceutical industry, there are more dreadful diseases and sick people today than ever. You will find the answers in the Flexner Report, a documentation that created and enabled the terms of a centralized medical system and pharma industry to take over control. I will tell you about my experience, my personal experience as a doctor. When I was in medical school, I didn't know all of this I'm telling you today. And I thought that medicine was the state of the art. I was so convinced. And I was in medical school in the 1965, from 60 to 65, 66. I was convinced that by the end of the century, there would be no more disease. So I really believed in medicine. When I came out, I practiced medicine. I was in specialty, but I practiced medicine. But slowly, I started seeing things that did not make sense. So I questioned. You see, we have to question what we see. If it does not make sense, stop doing it. Stop believing it. You see people, they get chemotherapy. They get so sick with the treatment. I mean, question it. Go and see what's beyond it. What's beyond chemotherapy? Poisons. Well, how can you help people with poisons? When you give chemotherapy drugs to a healthy person, what's going to happen to them? It's going to make them sick. It's a very toxic poison. It destroys and damages a lot of cells in your body. So how do we think then that we can give those same toxic poisonous drugs that would make a healthy person sick, give them to a sick person and make them healthy? That doesn't make any sense at all. 400 years ago, doctors attempted to treat cancer with heavy metals. Those experiments were unsuccessful and finally ended up in the toxication of the patients. Today, there are 3 common ways to treat cancer symptoms: surgery, radiation, and chemotherapy. Chemotherapy refers to cytotoxic agents applied as cancer treatment. Many drugs are found accidentally, and it is said it was the same with cytotoxic agents. In World War I, nitrogen mustard was used as a biochemical weapon, and it was observed that soldiers being exposed to the gas developed leukopenia and lymphoid suppression. According to documents of the University of Iowa, nitrogen mustard is a chemotherapeutic agent still in use, even though there is absolutely no scientific evidence for its ability to extend in any appreciable way the lives of patients suffering from cancer. The theory behind applying cytotoxic agents, toxic materials that interfere with the life cycle of cells, to fight cancer, is that chemo indiscriminately kills rapidly dividing cells, both cancerous and normal. Beside cancer cells, the most rapidly dividing cells are stem cells, gamete, bone marrow, hair follicles, mucosa of the mouth and gastrointestinal tract. This explains the reason why many people undertaking chemotherapy lose their hair, become infertile, or get mouth and throat sores. The mortality rate of patients treated with chemo is 96%. Conventional medicine has many hypotheses about the causes of cancer. None of them have been proved, and all of them are limited to the mainstream trend of science, materialism, excluding the human soul. Chemotherapy is a treatment of symptoms, and patients are dying of it or suffering from its severe side effects. Chemotherapeutic agents applied to treat cancer are declared as hazardous material, handled with extreme precaution, yet become the only cure for cancer when given to people as medicine. It's the same thing with vaccines.
You make healthy people, you make them sick. How can you believe such a thing? Here's the million-dollar question. Are vaccinated children healthier than unvaccinated children? Because that's really the bottom line. If what they're saying is true and that vaccinations work, then they should be healthier than unvaccinated kids, right? You got to the heart of the matter. All parents want to have their kids have a procedure, whether it's vaccination or anything, because they want the child to be healthier. Right. And yet you'd think there would be loads of studies showing that vaccinated kids are healthier than non-vaccinated kids. There's not a single study showing that. Not one. There are increasing studies showing the reverse is true. It's the vaccinated kids with autism. It's the vaccinated kids with allergies, with asthma, with neurological problems, with weaker immune systems, with personality disorders, with cancer. Not the non-vaccinated children. Recently, there was a big study on the Amish. The Amish do not vaccinate. There should be hundreds of autistic children in the Amish communities. There's zero. Medicine is a dogma, and doctors are taught to have faith in the dogma. And that's all. And don't ever question the dogma. Otherwise, you become a heretic, and you're killed. You're out. You're destroyed. So that's the way it works. And you believe the doctors, they went to medical school, they know better than you do. They know how to kill you. That's the only thing they've learned. How to make you sick and sicker and kill you. That's what they learn. And you say, oh no, my doctor is not like this. I have a good doctor. Well, that's separate. You have to take apart the system from the people. People are nice people. They're dedicated. But they are unconscious, unaware that they are serving big money. So this is what the system is all about. It's meant to make people sick if they're not, and sicker if they already are sick. The question is, do you still want to go to the doctor? And people know, they know deep inside that there's big business going on, big machine. This big machine is a business machine meant to make money, and they can only make money if people are sick. And the sicker they are, the more money they make. So it's easy to understand, but they still go to the doctor. So what brings them to the doctor? Fear. Only fear. If you're not fearful, you'll never go to a doctor. Every year, more than 200,000 people in this country are diagnosed with a brain tumor. New evidence that they say confirms that people with diabetes have a higher risk of developing colon cancer. Hi, everyone. This year, nearly 155,000 Americans will be diagnosed with colon cancer, and about 52,000 will die. Cancer of the pancreas is one of the most deadly, and it's often not detected until it's too late. Each year, about 12,000 women in the U.S. receive a diagnosis of cervical cancer. I've heard that all men eventually develop prostate cancer if they live to be old enough. Is this true? It is true. Surgeons, radiation oncologists, chemotherapy, other forms of the disease in the future. Scare the people to death. Great fear. Then you can do what you want. War on cancer. Prostate cancer is the most common type found in men. More than 240,000 men will be diagnosed with it this year. 34,000 will die. So you have to create enemies when you want to keep people fearful. And if you want to control them, they have to be fearful. When there's no more fear, no more control. Every single age in history has its own culprits. Hell, devil, demons, dragons, and other monstrous creatures that people were afraid of. They have something in common. All of them are invisible to the human eye, either because they do not exist at all, or everyday people simply do not have the chance to verify if their fear is based on reality or not. Since religious beliefs were dismissed when materialism was accepted, the new culprit had to be something scientific as well. Viruses, bacteria.
So same thing with the viruses, with the microbes. They've been taught that they are dangerous, they are enemies, but now they're not the only ones believing in enemies. The government tells you there are enemies in Iraq and Afghanistan, and you have to go and fight them? There's no enemy. There's no such thing. Again, it's division. If what I learned in medical school was nothing but illness, that's all we learn in medical school is illness. Well, what is health all about? And I realized that the only cause for sickness is being separated from the soul. The soul is not governing my life. It is the ego, which has to do with the body that's running my life, that's governing my life. The physical body is a mere reflection, just a mirror for me to see what's going on within myself. The good news is whenever I'm sick, it's a gift. It's a bliss, because it just shows me that something is wrong within. Something is wrong within my either mental body or my emotional body or my physical body. We have three bodies. Very important to know. Doctors know only one thing, the physical body. That's all they care for. All alternative medicine knows that we have three bodies and that those bodies do influence our physical body. Physicians were always interested in the correlation of our emotions and physical body. Ancient Chinese and Indian medicine, Hippocrates, but also Dr. Bach, Rüdiger Dahlke, and Tepperwein, among many others of the present time, came to significant conclusions by empirical research. In 1981, Dr. Reich Gerd Hammer, a German physician, discovered the clear and accurate interdependencies of the soul, the brain, and the organs. He described the biological system of every disease on Earth and named this new scientific system the 5 biological natural laws. He provided the definite answer and proof of our emotions directly influencing the human body and health. So this is alternative medicine. But we have to come out of this. That's not enough. This is still medicine. But what I propose is go for the real stuff. Go for reality of who you are. And reality of who we are is that we are divine entities. We've always learned that, well, the ultimate authority is outside. No. We created a false God outside. And some people say, oh yes, I'm divine. I'm the son of God. No, I'm not the son. I am divine. Totally. So, what are the attributes of divinity, of the ultimate authority? The attributes are immortality, no death. And people say, oh, of course, the soul doesn't die. No, I'm talking of the physical body. When the physical body is under the control of the soul, it becomes like the soul. It vibrates at the same level as the soul. And then it has the same attributes as the soul, which is immortality, physical immortality. Immortal means that I can decide to let go of my body, but I'm not afraid of death anymore.
I will not die. If I decide to incarnate or disincarnate, I can do so. But it doesn't mean that I'm going to postpone death for 200 or 400 years or 1,000 years. I'm not going to postpone it. There is none. There is no death. I am totally in full control of my body, should it be the mental, the emotional, and the physical. So I do whatever I want. I am not in the survival mode anymore. Real life is immortality. No death. It's a life without death. No aging. The youth, eternal youth, and perfect health. We identify ourselves with our mortal body and forget who we really are. The fear of death is the only fear. Ultimately, if you start digging and digging and digging, at the very bottom, you will always end up on the fear of death. And why is there fear of death? Well, we have a fear of death because we have forgotten who we are. We have forgotten that we are divine entities. And we take ourselves for mortal creatures, but we are immortal. The parts of myself that are still in the old mode, which means that I'm still getting older, less, but older. But the whole thing is that I don't care. I'm not afraid of what's going to happen. And whatever happens, I know it is perfect. Everything is perfect. I probably will experience immortality during this life. If I don't make it in this time, it doesn't matter, because other people will make it anyway, and I'm everybody. I'm everything. I'm all. So I'm going to make it. We're all going to make it when it happens. By the propagation of materialism, people were forced into the endless and useless running away from their inevitable death. In this world of illusion, yes, we were born, we work, we age, and we die. Are you excited with this program? I mean, it's nonsense. It's total nonsense. That's not true. But that's what we think is true. And we feel very depressed. When we're 15, we think we can change the world, we can do fantastic things, we're very enthusiastic. And then as we go by, as the time goes by, well, we see that no, we can't do that. We cannot, we have to earn a living, and then we fall in love, we get married, have baby, then have to work for the family, for the wife and the children, or take care of the babies. And then life goes by, and then the babies get married. We have grandchildren, and then we help them with their children, and we become grandparents, and then we die. What the hell is that? This philosophy, forced upon us, is the most strange to the immortal human spirit. It is way too far from its true nature. The power they have doesn't exist. Again, in this world of illusion, it's a false power. For instance, if people stop paying income tax, there's no more government. If people stop doing business with the banks, there are no more banks. If people stop going to the doctor,
There's no medical system. So who's got the real power? The individual. So this is the whole thing. When I realize the real power is inside, then every time I heal a fear, I become this power. I become more powerful. It's vibration. We live in a world of vibration. The only thing that exists are vibrations. It's all vibration. And it's always the higher vibration that is in charge, that controls. So when I reach this higher vibration, the more I reach it, the more not my mind, my soul gets in control of the situation. So it's always my soul running the show. I let it go. Whatever you do is fine with me. We are creators and creatrix. And we create in the present moment every second of our life. There are two states of the universe, cause and effect. As long as we are unable to take complete responsibility for being the cause in our lives, we will have neither the power over ourselves or over our creations. The environment we live in is a blessing again. Yes, it's getting unbearable. Everything is collapsing, and it is normal. It is more than normal. I see it as a blessing that's going to force us to change governance, to quit our old ways of seeing things, our old ways of doing things, and force us to move under the governance of the soul completely. And that is nothing less than a new species. So yes, the human species is dying. It's animalistic. It is still under the control of the animal survival mode. And this is what we have to let go. The stability of Haiti is collapsing. 6 days on and desperation is growing. With resources running out, there's frantic fighting for the little that's left. The streets of Port-au-Prince are filled with lawless looting. Once again, they came to smash what they could. This time in Enfield. Some had looting in mind. This is happening, whether we want it or not. It is happening. You can see by yourself that all the systems are collapsing. The family system, political system, legal system, economical system. We're down 1.7% here, a loss of 37 points. We're down by between 3 and 4.5%. The stock market is now down 21%. Market deteriorate. We're down over 16%. Now down 43%. 600-point loss has fallen about 18%. Life, as most Americans know it, is about to change, in some cases dramatically. 1913, this country died when we adopted the central bank and the Federal Reserve and the fractional banking system. Green dollars are not money. That's fake money that they printed out of thin air. They're using inflation as a hidden tax. And this is all because our government prints too much money, starts too much wars, so they can sell their tanks, their guns, their missiles. Because that's all America exports, is guns, missiles, and tanks. Everything is collapsing. Great. Let's let it collapse and move on to the new species. Move on to the governance of the soul.
This is where we're heading anyway. It is not an economic or financial or philosophical or social crisis. It is an evolutionary crisis. So the moment we know this, instead of fighting it, refusing it, we go with it. It's beyond mind. It is, so we cannot understand it with our mind. We can feel it, know it with the soul only. The time has come for the changes anticipated by the wise and seers of the ancient times to come true. The time has come to do away with the mortality of materialism and understand the true nature of our immortality. This is the peaceful inner evolution of the human mind, a brand new level of consciousness. Najprej dober večer vsem, ki ste se med predvajanjem priključili. Vsem lep, prijazen dober večer. Mi smo si tukaj pogledali skupaj en film, ki je bil zelo zanimiv. Jaz mislim, da bo marsikomu vsebina, ki smo jo zdaj gledali, dala razumeti, kaj pomeni strah, kam nas pripelje v zvezi z vsem tem, z vsemi dogodki, ne. Torej, meni je bilo novo, jaz nisem poznal tako imenovanega Flexnerjevega poročila, o katerem je pač govorila gospa doktor, ki je bilo objavljeno leta 2010 in kot je rekla, je bil prelomni trenutek, a ne. Ko so začeli v bistvu medicinsko izobraževanje, kot ga poznamo danes, jasno, da se je to še razvijalo, ampak to se je začelo najprej v Kanadi, pa v Ameriki in ga je Abraham Flexner, kot sem razumel, rekla, ne. In to poročilo je neko kakovost medicinskih šol in medicinskega izobraževanja povsem preobrnilo v to smer farmacije, kot jo danes poznamo, naravna medicina, zdravljenje z bilkami, z naravnimi rastlinami, z zelišči in tako naprej, z dotiki, z bioenergijo in z vsem tem je pa zginilo. Tukaj vem, da imamo nekaj strokovnjakov, kar se zdravja tiče, ki se ukvarjate z dušo, telesom na različne načine. Pa vas se zdajle vprašam, evo, kako se vas je ta film dotaknil, v katerem segmentu, v katerem delu, pa kar z besedo na dan? Vera? O, Miran, ja, izvoli Miran, daj. Ne vem, če nobeden ne upa. Ja, daj. Bom jaz začel. Mislim, da je bil to ravno ta pravi film ob ta pravem trenutku, resnično, ker zdaj smo na taki prelomnici in če kdo do zdaj še ni dojel, kaj se vse dogaja in da se njim resnično stvari komplicirajo, pa je bil zdaj ta pravi trenutek, ko si to ogledaš, da vidiš, da je to res, ne. In kakšno moč imamo ljudje, ko se znamo povezati sam s seboj, kaj šele, da se povežemo skupno v skupine, ne. In res sem vesel, no, da si take stvari ven izbrskaš in nam jih ponudiš tukaj, ker meni je to edinstveno v bistvu, skoraj v Sloveniji, no. Sicer pa vsak na svoj način, eden ima take stvari, eden ima druge stvari, ne, in tako da, vsaka ti čast, resnično. In danes v bistvu, danes recimo, mislim, ne danes, na splošno septembra leta 2023, jaz majčkeno drugače gledam, kot sem pa gledal še leto, dve nazaj stvari, ne, in verjamem, da se bodo stvari zelo, zelo drastično obrnile v naši prihodnosti. Je pa res,
da tako kot jaz stvari vidim, da bo pred tem, ko se bodo stvari drugače postavile, bo zelo hudo. Ker brez tega se ne more življenje spremeniti. Pa žal še eno stvar. Mislim, da bo da se to zgodi, da more na zemlji zelo veliko ljudi oditi iz življenja na splošno. Zaenkrat toliko, pa če bo še kdo povedal. Miran, srčna hvala, da si se javil. Ja, tole si zelo lepo povedal in mene marsikdo reče takole, no, kar se pogovarjamo, kako to, pa vsak teden, pa zdaj še dodatno, pa vse to. Jaz rečem, jaz sem tukaj samo eno orodje, ena skleda, ki samo upijem, kar pride in samo posredujem naprej in koliko si ti lepo ugotovil, o pravem času. Jaz bi vam vsem zaupal, ki ste nocoj tukaj, ki smo skupaj zbrani. Tam program, vse to je nastalo 2 uri prej, preden smo se sploh zbrali. Jaz sem imel popolnoma drug program pripravljen. In tudi v soboto sem povedal, da bom čisto nekaj drugega delal. Je pa tako, da ko pride trenutek, ko zaznaš od zgoraj en navdih, en signal, pride ti na pot neka stvar, misel, in če tisti trenutek nisi odprt, gre mimo in se nikoli več ne vrne. Jaz vam povem, za vsako soboto recimo imam za 6 do 8 ur programa, ampak iz teh 6 do 8 ur programa vzamem pač samo toliko, kolikor je, vse ostalo, ma ne vem, če sem kdaj za nazaj potem, ker je vse pomembno, ampak tiste stvari, ki so res tisti hip, da jih zadnji hip mi duša pove ali pa en glas mi reče, Mihajl, to. In jaz se tako poslušam, jaz se pripravim, zelo se pripravljam, iščem, brskam, dam svoj čas, svoje telo, svojo energijo, ampak potem, glejte, take stvari pridejo potem ven, tako da Miran, srčna hvala, tudi jaz sem ocenil tako danes, ko sem ves material šel skozi, sem rekel, to je to. In ko sem si ta osnutek pogledal, je tudi v meni se zbudilo marsikaj. Tako da dejansko je strah tisti, ki ti zamaši pogled na višji jaz, na to, kdo sem, kaj sem, od kje prihajam. In skozi ves program, odkar se rodimo, ves ta program, programski del državni in vse to je narejeno. Ne vem, kdo to vodi, kako to vodi, mi smo tako vpeti to v vsakodnevnem življenju, da marsikdo ne vidi. Tudi če mu poveš, ne vidi čez besed, ne razume. Danes je bil pri meni en gospod in sicer me kliče po telefonu, pravi, gospod, jaz sem pa tle, na enem čist drugem naslovu je bil, na sedežu društva, sem rekel, ne, gospod, pridite sem na Petkovškovo nabrežje, in je povedal pač, da ima en problem, da mu je en prijatelj povedal za otroka, za cepljenje, za vrtec, da sicer ni član, ampak da bi srčno želel se pogovoriti, je prišel sam. In jaz sem mu tukaj povedal 18. člen ustave, potem sem mu povedal 53. 54. člen ustave, pravice staršev, dal sem mu en formular. Ja, on je tako težko to razumel, njemu ni bilo nič jasno, rekel, a to imamo mi takšne zakone? Sem rekel, ja, gospod, sam, gledajte, nam zapirajo ustavo, jo spreminjajo, ustava je v bistvu za nas, to naj bi bila, tako je mišljena, ampak vse to nam kradejo, tudi ustavo nam jemljajo, državni zbor, politiki si ustavo prirejajo. Jaz sem na Facebooku včeraj predvčerajšnjim zbral vse spremembe, ki so se v Sloveniji zgodile in sem videl, prebral sem jih. Vsako spremembo, ki so jo naredili, je narejena na slabše, je narejena s koruptivnim namenom, z namenom uničevanja prvotne osnove. Že prvotna osnova ni perfektna, vendar zelo, zelo dobra, ker sem to enkrat imel za celo ustavo, kako je sestavljena. In imamo res dosti edinstveno ustavo, imamo tudi stvari noter, ki jih druge ustave ne poznajo in jih nimajo. Pa kljub temu, lejte, ljudje ne razumejo osnovni besed, kaj je človekova pravica, kaj je mučenje, kaj je varovanje življenja,
kaj je pravica do lastnine. Osnovnih stvari ne razumejo. Ampak ostanimo zdaj pri filmu, tako kot je to Miran lepo opisal. Bom jaz se zdaj tukaj pogledal, če je še morda z nami Vera. Vera Kanalec, si še z nami? Ne vem, ne vidim, a je kdo vidi? Sem jo hotel vprašati, ker ona je iz stroke. Razen zdaj, če je kdo drug še iz bližje te zdravstvene stroke. Kako? Ja, daj. Povabim, da poveste vaše občutke v zvezi z videnim, tako da prosim. Vera Kanalec je sporočil poslala, da gre na drug Zoom. Aha, nisem videl, ja. Zdaj pa vidim, ja, okej. Hvala, ker si mi povedal, ja. Veš, kako je prijazna, pove, ja. Torej, to je čudovita, ne? Ona je takrat imela tudi v društvu, je povedala o teh 3 vialah. Viala 1, viala 2, viala 3, a ne. Prva je imela pravzaprav samo tako, tole raztopino, kako se reče, pomagaj mi, fiziološko, a ne. Druga je imela pač nekaj, tretja pa močnejša, tako da je to prišlo ven in dejansko so tudi tako počeli. Testirali na živih ljudeh. Tudi zdaj za nova cepiva sem včeraj prebral podatek. V Ameriki govorijo varna in učinkovita cepiva, bila so pa testirana na 5 miših, sem pa danes en report prebral, ne? Na 5 miših, za 5 miši je naše življenje vredno. In to, gledajte, to sejanje strahu, ta svetovna mafija zdravstvena, ne, se točno zaveda, da s tem, ko nam vliva ta strah, vse smo gledali v filmu noter preko televizije, enega je strah za denar, enega je strah za vojno, enega je strah za bolezen, drugega je strah za otroka, tretjega je strah ne vem zakaj že. In to so različne plasti družbenih nivojev in mediji so tako narejeni, da vsako plast, ko vsako poročila večerna nagovorijo dejansko vse plasti. Tako da te poročila niso več poročila, ampak je to so medijski plačani oglasi, zastrašenje, zato da se dela biznis pri korporacijah iz strahu. Sejanje strahu, gre za programiranje posameznikov, rekel tako, ki pod kontrolo uma. Če se spomnite, celo streljajo po šolah in podobno, ne? In še kaj drugega. Finančni sistemi se rušijo. Chemtraili vplivajo na zdravje, tudi tako ali drugače. Fluoriranje vode, da smo vsi mirni, ne? Da ne bi šel 70 let nazaj, kaj so delali v taboriščih in tako, ne? In fluor dejansko je žučni strup, ne? Poleg tega kalcinira epifizo, tretje oko naše, da ne vidimo. In to je v bistvu naš stik s skupinsko človeško zavestjo ali pa rečemo to z višjim jazom, tako kot je gospa doktor skozi film to zelo, zelo lepo povedala. In ta Flexnerjev report je vse to uničil. Ja. Kdo je še dobil kakšen dober vtis iz tega, mogoče iz tega poročila, iz tega filma? Blanka, si ti dobila kak vtis? Sem. Jaz že 3 leta ugotavljam, pač te podobne stvari, sicer ne na strokoven način, ampak laično, kot ta gospa doktor. V družini sem imela več smrti, za rakom, pravzaprav 2. In zadnja je bila moj partner, ki je mi dobil diagnozo levkemija. Ampak šele potem, zdaj zadnja 3 leta ugotavljam, kako, in se spominjam nazaj, vrtim kolesca, kako je bilo to vse insceniralo, kako so rabili 14 dni, da so postavili to diagnozo v človeku. In šele zdaj vidim, da je, kako pač te točke povezujem, da je pravzaprav res to grdo, kar se dogaja v teh inštitucijah. In prepričana sem, če ne bi mi tako slepo verjeli, nekoč je zdaj nič več ne, ampak pač nekoč smo verjeli vsemu cepivom, zdravilom, zdravnikom, mislim, da bi bilo mnogo več ljudi še živih, no.
To je moj zaključek in tudi mislim, da partnerja ne bi izgubila, če bi on, ki je bil pa tudi sin zdravnice, no, ko da je bila ta vera v te bogove bele še močnejša, ampak ne vem, no, meni je to zdaj pač ta film odlična potrditev tega, kar si 3 leta zdaj ustvarjam, pač mnenje o tem in da je, če ne vse, pa mnogo resnice v tem, kar sem sama že zaključila. Tako da meni je bil film krasen in spet ena od potrditev, tako kot pravim. Ja, srčna hvala, Blanka. Eva, boš ti kaj povedala? Ja, mogoče to, da niso vsi zdravniki podkupljeni, da znajo tudi razmišljati s svojo glavo, da uporabljajo alternativo in veliko ljudi, saj med mojimi znanci, prestopa iz te zaverovanosti v medicino na alternativno področje. To je res. Čudovit film, ki potrjuje, tako kot je pravkar gospa rekla, ki je ravnokar govorila, tudi moje mnenje, ki ga imam že 50 let, odkar je moja mama umrla za rakom, po enem mesecu, ko je bila cepljena proti črnim kozam. Že takrat se je v meni pojavil močan sum in ko sem vprašala zdravnika, če misli, da je to posledica cepiva, ne, sploh ne, to pa sploh ne more, ni možno. In zdaj vemo, da vsa cepiva imajo v sebi strupe, take ali drugačne. Točno vemo njihov namen. Tako da čudovit film. Hvala, Eva. Res, čudovita izbira, odlična izbira za naše ozaveščanje. Hvala ti. Ja, se strinjam, tudi meni je dal zelo veliko, a ne? Tako da, evo, če še kdo, prosim. Lahko nekaj jaz povem še? Seveda. Da se navežem tukaj na Evo, ki je tole govorila. Jaz se z njo delno strinjam, bi pa nekaj še dodatno povedal. Čista resnica je, da vsi niso slabi. Toda, naj mi pove kdorkoli ima take misli, da je mnogo zdravnikih odličnih, kje je tisti zdravnik, ki je zato vrnil COVID dodatke? Kdo je ta zdravnik? Kdo je ta šolnik? Kdo je ta, kdor je sprejel COVID dodatke, je za mene na njihovi strani. Sorry, tako je. Poleg tega, vsi, ki grejo ven iz osnovnega zdravstva, vejo, zakaj se gre tukaj v sistemu noter v zdravstvu. Je pa en velik problem, mi plačujemo prispevke v določeno blagajno in ta blagajna potem tega ne krije. Moramo mi svojega žepa to dajati. In kaj je potem? Tisti, ki imajo dovolj denarja, imajo privilegije ponovno. Je pa res, da nekdo, ki razume, kaj je življenje in kako ostati zdrav, mu te usluge, on teh uslug sploh ne potrebuje, ker ne bo zbolel. Ok, hvala. Eno mora. Ja, plačevati pa mora, normalno. Ja, to je pa zato, če pa ne bi vsi plačevali, moramo pa pogledati, kako
koliko pa eni zdravstvene usluge koristijo, nenormalno, eni imajo evrov mesečno. To se pravi, jaz, ti, tret, moramo prispevati za to, da sploh lahko on to dobi, da se razumemo. Ljudje malo čuden gledajo, prav vse sem plačeval, čakaj mejhen, ti si cel življenje vplačal mogoče 50.000 evrov, ki jih v pol leta lahko porabijo za tebe, če si resen bolnik, ne? Mislim. Ja, kakorkoli obračaš, je dejansko na koncu pač vse v denarju. V glavnem, najprej pogledajo tvojo kartico, ne tebe, a ne, in če je kartica v redu, greš naprej, če ne, pa ne. In tako se je tudi v COVID-u zdajle pokazalo s temi COVID dodatki in druge stvari. Tako da delno jaz se seveda z Evo strinjam delno, ker sem bil tudi sam v sistemu, moram priznati, in sem se vozil, kot študent sem se vozil z škofi, imam eno tako izkušnjo, ko so mi dodelili afriškega škofa, sem mogel peljati v Beograd, ker je delal ene projekte in mi je razlagal, kako je bilo, ko je pri papežu dobil odobrenje za nek projekt. Je rekel, in sem šel do papeža in je on mene tam poslušal, ker je bil projekt, ki ga je delal v Afriki. Ja, cel čas je kimal, pol ure, 40 minut in potem mu je na koncu rekel, ja, to je pa čudovito, to je krasno, to da. Ampak. In tistega projekta potem ni bilo zaradi tega toda. Tako da boste razumeli, kaj je hierarhija. In ta škof je šel potem in bil predstavljen tudi na druge škofije, zato ker je bila nevarnost, da bi ta projekt speljal, ker je imel že vse narejen. Dobri zdravniki, tako kot je rekla tale doktor v filmu, da če začneš razmišljati, da bi postavil nekaj dobrega, začneš v bistvu rušiti sistem, nisi več vernik, ne, tako kot je rekla, to je dogma, to je vera, to je v bistvu, Big Pharma je Bog in vse gre skozi to. In na začetku, če ste bili pozorni, gledajte, mi imamo društvo za srečno življenje. Kaj je namen? Namen je rušiti srečo. In je na začetku bilo povedano, kdo je zdaj bolj srečen. Ali smo mi srečni, ki smo bolani in to plačujemo in smo srečni, da lahko plačujemo in se počutimo zdravi in varni, zato ker plačujemo, če se nam bo kaj zgodilo, ali je srečna zavarovalnica in Big Pharma, ki na naš račun vse življenje kasira, zato ker ti že v poslovci, že v otroštvu, že preko mame te cepi, potem naprej preko hrane in seveda, mi smo odvisni, vsi kupujemo te farma izdelke in so povsod, to se povsod pojavlja. Pa je žvečilni farma izdelek, pa je olje farma, vse povsod, skoraj se ne moramo temu več ogniti. Zdaj, kdo je bolj srečen? Oni, ki delajo za denar, ali mi, ki lovimo zdravje za rep in mislimo, da smo srečni, če nekomu plačamo, že tako delaš, zgubljaš zdravje in še plačaš, to ni sreča. To je, a veste, sramota za vsakega posameznika, ki tako razmišlja. Včeraj smo se pogovarjali z enim človekom malo za eno drugo stvar, za avto. Sem ga vprašal, čigav je avto, ki je jamro, da mu je drag. Ja, je rekel, moj. Sem rekel, to si ti misliš. Sem rekel, a si ga šel registrirati? Ja, je rekel, sem ga šel registrirati. Sem rekel, potem pa avto ni tvoj. Drag je pa zato, ker najemnino zanj ga plačuješ. Je kakšno najemnino? Jaz sem rekel, ti si šel avto registrirati. To je vladar. Ti si šel k vladarju in si mu avto podaril. On ti je dal pa eno izkaznico, na kateri je napisan tvoj podpis in njegov podpis in njegov logo in njegov znak in njegova številka, da je avto njegov. Ti plačuješ pa najemnino, s tem, da ti tega ne veš, ker je to pravna finta. Ti si v bistvu pravna oseba, tam si se šel prijaviti, avto si podaril, osebno si šel delati, sebe si podaril za svojo energijo, časom, delo, službo, z vsem, a ne? Capitis diminutio maxima, mrtvo, suženj, totalni suženj in tako naprej. Tako da je sistem res tako razdelan in jaz rečem, ko gledam ves ta svet, vsa ta dogajanja, namreč danes gledam po 10-20 letih na svet povsem drugače, kot sem gledal takrat. Jasno, da se človeška duša, telo in spoznanje razvijajo in jaz sem Bogu hvaležen za ta COVID. Zakaj? Zaradi tega, ker jaz sem ta znanja imel, verjemite mi.
Ampak zdaj sem jih pa utrdil v 3 letih. Jaz sem to znal ponovil, ne. Dobili smo potrditev. Tako, ja, to se zdaj potrditev samo tistega, kar smo naslutili, ali pa recimo, če rečem tako, jaz sem imel občutek, da sem edini na svetu, ki trpim. Da sem edini na svetu, ker se samo meni to dogaja. Sem edini tako nesrečen, ker se vsi name spravljajo. Pa kako samo jaz, pa samo mene ljubijo, a samo mene na cesto stavljajo, ali sem samo jaz bolana, samo meni se vse z rok zmuzne. Vsi so pa tako srečni, pa imajo take avte, pa imajo vsi take hiše, pa vsem je tako lepo, pa vsi imajo take plače, jaz delam cele dneve v noči, pa kome čez mesec pridem. Kako je ta svet, kako je možno, kako je to narejeno? Po pride pa COVID. Meni pride COVID pri 60. letu, sem spoznal pa totalno drug svet. Meni so se odprle pa vsem druge plasti, druga spoznanja. In utrjujem vse te izkušnje, tako kot si lepo rekla, se utrjuje in potrjuje točno to, kar se je dogajalo. In marsikdo, ki teh stvari ni dal skozi in se je znašel, se pravi v tej situaciji zdajle, je to zelo boleče. Tako boleče, da ljudje mentalno zbolevajo, fizično zbolevajo, na duši, duhu, telesu, meša se jim. Gledal sem statistiko prejšnji teden, smo 3. v svetu po samomorih, ampak tega v časopisih ni. Zato, ker je depopulacija in so rekli, da je treba pač do nekega določenega datuma 350,000 Slovencev skenslati, če ne bojo pa naredili še vremenski lockdown, če ne bo dovolj. Ljudje, poglejte, se same psihološke, psihične pa te klinike zdaj odpirajo, farmacija cveti. Naprej. Bi se pa navezal, prej mi je dala, če mi dovolite še eno besedo, kar se mi zdi zelo pomembno, da boste vedeli. Namreč, Blanka, ti si tako lepo povedala, mislim, da si rekla diagnoza. Koliko časa so diagnozo delali? 14 dni, da oni naredijo pravo diagnozo. Zdaj pa tako, diagnoza je največja zdravniška napaka. Ja. Diagnoza je največja zdravniška napaka, to je napaka zdravstvenega sistema. Dajmo to zdaj malo razdelati. Zakaj? Zato, ker izraža prepričanje, da v zdravstvenem sistemu obstajajo resne težave ali pomanjkljivosti in dejansko obstajajo. In diagnoza, ki ti dajo napačno, ali ti dajo pravo, ali stroj zataji, ali kakorkoli, ni več take diagnoze kot včasih, ko si človeka objel, pa si vedel, da je nekaj z njim narobe. Danes ga daš v stroj, v mašino. Zdaj, pomembno vprašanje v zdravstvu je, oni hočejo v glavi delati natančne diagnoze. Natančno diagnozo naredijo samo s pomočjo učinkovite zdravstvene oskrbe, pa zdravljenja pacientov, pa kemije, pa pol spet diagnoza, pa vsak dan te diagnozirajo, pa te slikajo, pa pregledujejo, pa zjutraj pride, če si v bolnici, vizita, pa diagnozo naredijo, v redu, pritisk, to. Vsak dan so diagnoze. In ta diagnoza je v bistvu medicinska napaka, je vzdrževanje bolezni, ni pa to pot k zdravljenju. Diagnoza nikakor ne. In recimo, napačne diagnoze, težave, ki nastajajo, ko pride do napak v zdravstvenem sistemu, mi prihaja na misel, veste, prvič pomanjkanja časa. Zdravniki imajo preveč pacientov. On mora cel tisti hodnik, vse paciente v sobi, 3, 4, 5, odvisno od to, koliko jih je po sobah, vsakega vedeti, vsakemu nameniti čas, danes sploh je to že čudež, če s tabo besedo spregovori, ker ima tam konzili s sabo in se pogovarjajo drug z drugim, rečejo dober dan, pa nasvit. To je vse, kar te vpraša. Oni se med sabo pogovarjajo in papirje gledajo. Gospod, dober dan, in če rečeš dober dan, ta še živi, tega moramo še malo, ne? Potem je pomanjkanje dostopa do informacij. Zdravniki nimajo dostopa do informacij. Pa boste rekli, kaj da ne? Danes sem temu očetu, ki je bil tukaj, povedal, sem rekel, če boš šel z otrokom v vrtec in te bodo napotili k zdravniku, pojdi za cepljenje, pojdi. Zdravniku pa tam reci, naj ti da
list navodil, kaj v tem cepivu je, in naj ti to razloži. Naj ti razloži stranske učinke, naj ti razloži dobrobit cepljenja in potem daj na tehtnico. Pa zdravniku povej, da eksperimentov se ne sme na človeku delati in da si ti absolutni skrbnik otroka in da sam ti odgovarjaš. Če bo karkoli rekel, imaš pa tle formular, daj pa za podpisati. Sem rekel, in tako bo zadeva rešena. Drugače ne. Ker zuno v vrtcu, učiteljico, ravnateljico, ki je za to sploh odgovorna, se nimaš kaj pogovarjati, zaradi tega, ker ona ni ravnateljica, ona je tam notri robot. To niso več direktorji. Ne dirigirajo več ne vrtca, ne šole, ne srednje šole, ne fakultete. To so uboge ljudke, ki poslušajo navodila iz ministrstev, pa iz občin. Občine pa dobijo seveda tudi iz ministrstev, ministrstvo dobiva pa iz uredb Evropske unije, oziroma kjerkoli že, od WHO-ja, iz centra tukaj. LGBT center je tudi na WHO centru, kjer je NIJZ. Vse je v eni hiši. Konglomerat vsega. Da ne govorim. Potem zapletenost medicinskega znanja pri diagnozi. A veste, to se, če imaš ti 50 pacientov in jih greš gledati, nemogoče, da boš 50 stanj v par minutah ugotovil, 50 diagnoz naredil. Medicinsko zapleteno, to se pravi specializirano znanje, gre tako globoko, da v nekem segmentu zagotovo spregledaš drugo stvar, kot je en stranski učinek ali pa neka druga bolečina, ki je vzrok te prve bolečine in se potem to kar širi. In to pride in to privede v glavnem največkrat do napačnih diagnoz, če zdravnik res ni specialist za eno stvar in če se ne posveti samo enemu pacientu in samo tisti stvari, za katero dela, da bi mogel gledati stvar holistično in specialistično. Ampak to so danes že redki, tako kot smo ugotovili. Najpomembnejša stvar, dragi moji prijatelji, ki me zdaj poslušate, je pa stvar komunikacije. Slaba komunikacija med pacientom in zdravnikom, potem slaba komunikacija med zdravstvenimi delavci in bolniki, med različnimi zdravstvenimi timi, ki lahko povzročijo, rekel, nesporazume v sami napačni diagnozi. Eno vejico napačno postaviš, pa si obsojen, tukaj pa samo na glas drugače narediš eni besedi, pa človek lahko umre. Tega je kolikor šte danes, ampak nihče ne odgovarja. Komunikacija danes v zdravniku, prideš k njemu, gleda v računalnik, sploh ne komunicira več s tabo z zaslonom, komunicira ali pa z mobitelom ponovim, ali pa na tablici. No, zdaj so na tablice manjše. Da ne govorimo o laboratorijskih testih. To je katastrofa. Nepravilno izvajanje, interpretacija laboratorijskih testov. To, koliko je zaposlenih v laboratoriju, toliko je interpretacij. To je največkrat zaradi tega tudi napačna diagnoza. In pa seveda človeški faktor. Ljudje so utrujeni, nervozni, živčni, imajo doma probleme, imajo ne vem kaj vse. Vsakršna človeška napaka, kot je zamenjava pacientovih podatkov, recimo, to je tudi katastrofa. Jaz sem bil v bolnici pred 7 leti in sem domov prišel z 2 CD-jema. Na enem je bil Jože Mežnar, na enem je bil pa Mihajl Belis. Jože Mežnar je bil mrtev, jaz sem bil še kakor toliko živ, če glih so me že za mrtvega proglasili. Si ne zmišljujem, tukaj imam dokaz, imam tisti CD in mene so obravnavali, da me več ni. Rak, jaz pa zdrav, kakor sem, no, poglejte, se sem še živahan, ne? Lejte, dragi moji, to, kar smo danes gledali, vezano na film, na ta naš pogovor, ključno je, da se protokoli komuniciranja izboljšujejo in da mi razumemo te besede, ki nam jih United Nations, WHO, zdaj ne vem, kako se vsi te njihove izrazi, ki so trajnostno, pozitivno, vključenost in tako naprej. Vi morate razumeti, kaj vam oni s temi besedami sporočajo. To je njihov kodirni jezik. Njihov kodirni jezik, s katerimi se oni sporazumevajo, mi pa tega ne razumemo, ker so se predhodno pripravili. Vsa leta so imeli seminarje, izobraževanje, farmacija je vse zdravnike vabila, ne vem kam vse, in plačevala zdravnikom te stvari, da so danes trajnostni.
Svetovni ekonomski forum politikom in jih potem postavlja v razne kabinete, državne, ministerske, občinske, društvene, potem v firma, podjetja. Druga stvar, ki je zelo narobe, pa je to, da se ekonomski, politični in ekonomski prostor združujeta. Zasebno-politični prostor. To ne gre. Zasebni prostor nadzira politiko, ampak ne tako, da se z njo združuje, ampak da jo nadzira. Danes pa zasebni kapital in zasebni prostor in politika se združujeta tako, da nekdo ima moč besede nad ljudmi, nekdo ima pa moč kapitala, da vodi to lutko tega politika, kakorkoli že, in mu da denar. Naprimer, slišal sem izjavo gospoda Jankovića, ko mu je predsednica države napisala pismo zaradi tistega kanala, ne vem, kako se mu že reče, a ne, ko bi ga rad skopal zaradi fekalij in vse to, je rekla, da boljše, da tega ne koplje. Ja, neč, mi to moramo narediti, mi smo dobili evropska sredstva, če pa vi tega ne dovolite, potem, gospa predsednica, boste pa vi evropska sredstva vrnili. V tej dikciji, v tej komunikaciji je stvar izvedbe biznisa, gradben posel, ni vprašanje zdravja, nevarnost ljudi in premoženja. Kako bo cesta izgledala, kje bo kak Jurček stal, to so ti stebri, veste, po Ljubljani, to njegov sin Jurček, za vsak steber dobi provizijo, dobi to, potem so še razni drugi biznis, mi smo za njih biznis. Zdaj ta ulica je lepa, čudovita, promenada, tukaj pri nas so to vse prenovili v enem letu in pol. Ljudje so srečni, sprehajajo se, turisti hvalijo, ampak ulica je sam za sprehajati. Nič se na njej ne dogaja, razen tlele baš čaršija pod temi kamerami in zvočnimi temi stvarmi, a ne. Se pazi, da kdo komu kakšne droge, kakšni drugi skupini svojih teh ne proda, medicinskih pripomočkov, jaz kar rečem medicinskih pripomočkov, a ne, delajo dejansko izmeščano v zombije. To so 3-4 klani v Ljubljani, to sem jaz pisal tudi na internetu, preberite si članek. Pomagal sem si z reporterjem, ki je tudi tole je izšlo tamle noter. Stvari so, da vam ne rečem, gentrifikacija se dogaja močna, stari del Ljubljane, stare ljudi, kapital izriva, ker je tu zdaj postala interesantno mestno središče. Isto je v medicini. Vse kapital izriva. Če se ti ne strinjaš s kapitalom in z usmeritvami in z navodili, prej ali slej zapustiš službo, prostor, kakorkoli se to že imenuje. Če pa razmišljaš svojo glavo, dobiš pač lekcijo, si moraš novo službo poiskati in potem se ti vsa struktura znotraj tega sistema, v katerem živiš, podere. Zato je ključno, gledajte, kar se tiče diagnoze, vse to je diagnoza družbenega stanja, diagnoza bolezni, finančna diagnoza, vse lahko rečemo, da je diagnoza, ampak vse, ko smo pri zdravju, farma ne želi, da smo srečni. Župan ne želi, da smo srečni, če glih skozi govori same lepe stvari. Mi moramo biti nesrečni zaradi tega, ker potem on nič ne kasira, a ne? Tebi mora redar nekaj ušpičiti, tebe mora policist ustaviti, nekaj se ti mora zgoditi zato, da lahko biznisira na ta račun. In vsi ti dogodki, ki se dogajajo, ni naključnih dogodkov, vse je premišljeno, danes je vse pod kamerami, pod mikrofoni. Eno napakco narediš, pa ti kolo ukradejo, ker vidijo pod kamero. Rečejo, to je za vašo varnost. Seveda, čudovito smo varni. Prej me nihče ni videl, kje sem parkiral, pa me je kolo počakal, danes me ne počaka več, ker imajo svojo mafijo razporejeno. Seveda kolo prodajo, pa si drogo kupi naprej, ker to je vse biznis. Morate razumeti, kako to poteka iz roke v roko. Ljudje božji, kam smo prišli? In če ostanemo pri tej diagnozi, protokoli, komunikacija, usposabljanje v zdravstvenem sistemu, da bi se zmanjšala ta tveganja, recimo za napake v diagnozah, jaz mislim, da bi se moralo to izobraževanje pri zdravnikih popolnoma spremeniti, da ne bi to komunicirali z računalniki, čipi in to tehnologijo prek interneta, pa z delom od doma,
Ja, zdaj nas že kar od doma lahko vse pozdravijo. Pa je, da zdaj je to super, delajo tudi reklamo. Računalnik gledaš v zaslon, se ti javi, če imaš ta srečo, zdravnik, če se ti javi, ne. Ja, primite se za roko in ti se sam primeš, kje vas, tle vas boli in ti se moraš sam, ne, prijeti, testirati, ja, okej, recept, mail, scan, cuf, greš v lekarno in ti sploh ne rabiš več. Ker je to vse nadaleč, ker je to vse super urejeno, hiter internet, 5G, injekcija, čip, potem ti še pove kaj drugega skozi glavo. Tako da, glejte, pomembno je, da se tudi bolniki aktivno vključujemo, vendar ne tako, kot sem rekel, zdaj preko zaslonov, preko kamer, na daljinsko, ali pa recimo, da ne govorimo o šolstvu in o službi, ali pa o banki, ko od doma delajo in domov nosijo podatke in tako naprej. Strahotne napake so, cel sistem se meša s pristojnostmi. In da je, recimo zdaj, kar se zdravja tiče, da se bolniki aktivno vključijo v svojo oskrbo, da delijo svojo zdravstveno zgodovino in se zavedajo možnosti napačnih diagnoz, je to zelo pomembno. Vsak od nas se mora zavedati diagnoze, napačne diagnoze in pri iskanju najmožne boljše rešitve za vse zdravstvene težave, za vse. Hočem vključiti vse, eden ima to, eden ima drugo, eden ima tretje, ampak mi si moramo sami pomagati, da gremo čim dlje od računalnikov stran, pa čim dlje od sistema stran in da čim bolj pridemo sami s sabo v kontakt, takrat bomo tudi zadovoljni, srečni in za bolezen bo zelo malo prostora, praktično zero. Nič. In to je najprej komunikacija s samim sabo, z duhom, dušo in telesom. In tukaj sem si jaz zapisal, ego je rekla v filmu gospa zdravnica, da danes prevladuje ego in zaradi egota smo mi vsi bolani. Kar drži, ne? Če pa ti dušno rešuješ stvari, mentalno, duhovno, čustveno, je pa najprej duša, ki gre v organ, organi tvorijo telo, takrat je pa telo zdravo in nam pijejo to dušo. In nam zdravijo samo telo. Organe nam kradejo in prodajajo in jemljejo, dušo nam pa izpijejo. To je to, kar sem želel sporočiti in povedati. Bi pa vas povabil zdaj k debati, k temu, da še kakšno besedo kdo izmed vas pove, bom pa zelo vesel. Prosim, prosim. Tema je bila duhovnost in pa strah, ne? Ja, točno. Glavne teme, ne? Zdaj, ljudje, ki so se duhovno prebudili, ne? Ali se pa prebujajo, pa tudi spoznajo vse tole zdajle, pa se niso cepili, pa so se uprli, pa so tudi službe izgubili, pa ne vem, kaj še. In so začeli obvladovati ves ta strah, ki je bil programiran od njih. Duhovnost. Zdaj, kaj sploh to pomeni, ne? Da se začnemo spraševati, kaj smo mi tle sploh, pa kdo smo mi, pa kaj zdaj tle predstavljamo. A se mi tle zdaj rodimo, pa se moramo nekaj izšolati, pa moramo pol davke plačevati, pa se razmnoževati, da bojo imeli za naslednjeg spet nekdo za davke zaplačevati, pa pol umremo, ne. A zdaj to je ta materialna varianta, ne. 1910, ko si rekel tista, ko se nam tudi cepilo glavo, ne. Zdaj se pa eni pač duhovno prebujajo, ne. Zdaj, zakaj se duhovno prebujajo? Zato, ker so neke frekvence se dvigujejo. Nismo mi krivi za to, da se kar zdaj naenkrat prebujamo. Ampak to je enkrat stojo svet razlagal o teh kali jugah, ne. Točno, ja. Enkrat so nizke frekvence, enkrat so više. In ko so te više frekvence, se začnemo mi takene stvari spraševati, ne. Sploh spraševati, ne, da samo... In zdaj ljudje, ki se prebujajo, včasih izgubljajo strah. Tisti, ki pa ne, ki so pa še čisto v tem materialnem, imajo pa velike težave, ker se vse skapluši in jih je strah za denar, pa jih je strah za službo, pa jih je strah za avto registrirati, pa je strah partnerja, pa drugače razmišlja, kakor on. In sam strah ga je. In zaradi tega tudi zbolevajo. In škodijo sebi in še drugim okrog sebe, ne. In zakaj? To si pa prej povedal, zaradi egota. Ego. Ker ne morejo preseči tega, da je vse falš, kar so bili do zdaj naučeni.
Ne morejo tega preseči, Ja. ker so preponosni. Preponosni so. Ja, ampak tako je in na tej poti je vsak sam in noben Bog mu ne more nobenemu nič pomagati kot vsak sam sebi. Štima, res je to. Informiramo, ne? Prosim, Ja. pa informiramo. Ja. No, to, ko me zelo prekinja internet, pa ne vem, me sploh slišite, ali ne? Slišimo, ja tudi malo prekine, ampak se potem ujame nekako, tako da hvala, super, super. Nada, Šobar, boš ti kakšno besedo povedala za nas vse kaj dobrega, če si z nami? Dobro, kdorkoli, Robin, boš ti povedal kaj, Robin? Vas moram malo po imenu, ker drugače. Ja, zdaj se oglašam, ker prej nisem mogla naštimati. Nada, super, no, prosim, ja, daj. Ja, super. Meni ta film dal kar ne dosti, da bi razmišljala o njemu, ampak kar nekaj me je postavila. Nekaj res izrednega je ta film in jaz mislim, da je bilo dobro, da ga razširimo med ljudi, ki se prebujajo, ki so že prebujeni, kljub tem je še kaj dobrega se sliši. Ampak resnično pa to, kar si ti govoril o diagnozah. Meni so eno diagnozo postavili pri 25 letih. Šla sem brati knjige pač zdravstvene, kar sem takrat pač imela, bilo je grozak, sem prebrala posledice. Nekako sem se vase potegnila in sem začela razmišljati in sem na glas rekla, ne, jaz se tega ne grem. In takrat, mislim, da sem bila še mlajša, sem šla, zažgala vse knjige, kar mi jih je prišlo pod roke oziroma doma, kar smo jih imeli, odpisala to diagnozo in pri svojih teh letih, veš, v katerih letih sem, še nisem pač zbolela za to boleznijo in dejansko slišim ti to, kaj so te naše bele halje, kaj predstavljajo za nekatere ljudi. Meni kar pač res, žal mi je ljudi, ki tako verjamejo v te zadeve, res je, ne, vse to. Če bi bili res zdravniki z dušo, bi bilo nekaj drugače, bi bilo veliko drugače, bi res razumela ljudi, ampak mnogi, ne vem, no, jaz imam tudi eno prijateljico, ki je delala v zdravstvu in je potem po tolikih letih tega svojega poklica je nekoč ta človek postal pa vrgel haljo in je rekel, ugotovil sem, da še nobenega nisem dejansko pozdravil in zapuščam te vode in je šel v drug način izobraževanja, v alternativo. Tako da dejansko, no. Jaz sem bil, če te smem prekiniti, ko sem spremenil svoj lifestyle leta 90, ne? Sam toliko, če lahko malo izključiš mikrofon, ker hrušči. Hvala, ja. Sem slišal takrat prvič, zato bom rekel, alternativna medicina. Čakaj. Nada, lahko mikrofon vključiš? Jaz res Ok, ja. bom probala najti. No, bom jaz, sem že jaz, ok. Hvala. Evo, ker je nazaj odbijal, veš, je malo zahrščal, pa malo zmoti. In recimo, ko rečejo uradna medicina pa alternativna medicina. Uradna medicina, ta izraz je totalno brez veze, ker ne obstaja. Obstaja samo medicina. Alternativna medicina je pa medicina plastična, je alter, je drug. Ko ti prideš v bolnico, v bistvu prideš v alternativno medicino, kemije, tablet, plastik, injekcij, vsega, kar ni naravno. Lahko rečemo naravna medicina, plastična medicina. Ali pa medicina, pa alternativna medicina v kliničnem centru. Ok, in to vse obrnejo. In oni v bistvu svoje obesijo nam. Tudi vso krivdo obesijo nam. Tudi ves dolg
kar oni zapravljajo, obesijo na nas in moramo mi to skozi davke plačevati. Vse je inverzno in ko pogledate v ogledalo, se stvari obrnejo, takrat vidiš v bistvu, da je ta svet na glavo postavljen, v vseh ozirih. Včasih celo dvakrat inverzno, zato da ja ne bi odkril. In kodirni jezik, komunikacija danes je tako pomembna, pa to, da se izobražujemo. Dragi moji prijatelji, izobraževanje je danes ključ, pa taki pogovori, gledajte, iz tedna v teden, mal po mal, en teden slišim informacijo o medicini, en teden o izobraževanju, en teden o WHO-ju, o pogodbah, o policistih, o tem, da in se počasi sestavlja človeku en določen mozaik, tudi skozi življenjske izkušnje, ki jih imamo tako ali drugače. No, to sem hotel povedati, ker mi je ta alternativna medicina oziroma ta beseda zazvenela, tako kot prej diagnoza, no, toliko. Ja, dejansko, naravna medicina, ja, verjetno sem nekaj... Ne, se ti si prav rekla, vse tako, ampak jaz sem hotel samo povedati, kako nas manipulirajo. Ja, razumem, ja, super, hvala. Ja, tako da je dobro širiti tale filmček in bi prosila res, če se da prvi oziroma se imeli razposlati. Se mi bomo naprej poslali. Ok. Hvala, Mišel. Ja, Robin, ja. Živijo tebi in vsem ostalim. Živijo. Hvala, da si me pozval. Sicer nisem od začetka sledil filmu, ampak poanto sem pa ulovil. In bi še svojo ali pa našo družinsko zgodbo podelil. Namreč moja mati je praznovala pred nekaj dnevi 81. rojstni dan in je že približno 6-7 let, odkar je zbolela za rakom. Takrat se je odločila za post 42-dnevni in potem nadaljevala z ajurvedsko pomočjo. In se zelo izogibala kemoterapije oziroma zdravstva. So jo pa zelo vljudno nadlegovali in jo vabili. Tako da je bila včasih prav nervozna, a ne, rekla, spet so me klicali, spet. Čeprav ni imela nikoli prej neke hude averzije do medicine, potem se je celo cepila, ker je bila prepričana, da pač je vseeno mogla ene preiskave delati, ne, v bolnišnici. Tako da je bila res kalvarija vsem tem. Ampak kakorkoli, ona je zdaj kar v redu, no. Precej zdrava. Lahko samo potrkaš, da se je tako izpletlo. Se pravi, 2 sobote nazaj smo imeli tukaj tudi članico na telefonu, ki je pravila zaradi mame, da so jo tam tudi pregovarjali in zdaj mama doma, v redu, zdrava, vse super, mislim, dejansko in jo skozi so jo klicali in jo še kličajo na te terapije, ker to je njim biznis, ne. Treba je vedeti, da za vsako injekcijo, ki jo otroku zapičijo, kar po domač povedal rad, dobi tisti zdravnik 50 € ekstra cash v žep. Poleg plače, poleg vsega tistega, ne, ampak ekstra spodbudo, bom rajši rekel. Ne bo tako grozen svenel, če glih take ljudi, za mene to niso ljudje. Oprostite, za mene to niso ljudje. Da gre v otroku strup obrizgati, strup, vojaški strup. No, niso več heci, ker zdaj so vsa cepiva brez izjeme, v 2 letih so jih predelali v mRNA. Ja, vsa. Pravijo tudi, da če greš k zobozdravniku, ko ti da tole anestezijo, da je tudi tam noter, da dajajo hrano v rastline, živali cepijo. Sploh ne moramo pobegati več, v bistvu, kot hočejo na vsak način vse uničiti. Ampak, ljudje božji, to je informacija, to damo v stran in gremo pozitivno naprej. Spominjam se tistega belega zajčka, ki so delali poskuse na 5 zajcih in so jim dajali strup za jesti. In samo enega zajčka je tisti zdravnik vsakič v roke prijel, ga pobožal in mu dal za jesti, ostalim je pa hrano vrgel, takole jim je vrgel hrano. Samo ta zajček je preživel in mu ni bilo nič, zaradi tega, ker ko si ti srečen. Glejte, kako je sreča pomembna.
popolnoma na drug način presnavljaš stvari, zato ker telo izloča srečo in druge sokove in tako naprej, in avtomatično se imunski sistem popravi, dvigne, in to je ključno, moram reči, za vse nas, spodbuda. Delajmo na sreči, ostanimo srečni, ne dajmo se prestrašiti, ne bo bolezni, nihče nas ne bo cepil, dokler ne bomo privolili. Vse je v privoljenju. Ampak ti ljudje ne grejo tako, da te vprašajo, a vas lahko tako direktno, a te lahko primem za roko pa peljem čez cesto, ali lahko naredim to, ali lahko kuhno pometem, ali lahko ti, ne vem, frizuro naredim, lahko ne vem kaj. Ne, to so pogojna vprašanja. Če se ne boš cepil, ne boš mogel hrane kupiti. Če ne boš imel osebne pa tistih biopodatkov, ne boš mogel računati. Take imajo stvari, ki so pa nezakonite. Zakaj? Zato, ker to gre v vsakem primeru za izsiljevanje. In ko ugotovite takšno anomalijo, seveda v duši veste, da nekaj ni v redu, ne znate pa tega ubesediti, povedati, razumeti, ker je skrito v nepovedanem. Ne znam drugače reči. Skrito je v nepovedanem. In to nepovedano, kadar se vam zgodi in vas zaboli tlele v pleksusu in čutite, da je nekaj narobe, skušajte se pogovarjati s svojimi prijatelji, partnerjem, otroci, pridite v društvo, pokličite po telefonu, to in to se mi je zgodilo, in potem bomo te plasti skušali najti, ubesediti in najti tudi pravilni odgovor za rešitev. In potem se človek zbudi in reče, wow, pa res. Takrat imaš orožje proti tem psihopatom. Tako da, to je moje mnenje in moje spoznanje. Prosim, če bi še kdo želel povedati, Verna mogoče, Andreja, izvolite, beseda je vaša. Maja, Helena, dajmo, da vas malo slišimo. Lahko ja nekaj povem. Ja, prosim, Ala, daj. Dober dan, jaz sem drugače iz Ukrajine, jaz sem že 20 let živim v Sloveniji, pa mislim, jaz sploh ne hodim k zdravniku, zelo redko, ker nekako jaz to ne maram zdravnikov, pa ne hodim, pa vedno svojih, ko živijo tu iz Ukrajine, iz Rusije, vedno oni jamrali tu, da zdravniki taki, pa jaz sem mislila, pa kaj to ne more biti tako slabo v Evropi, ne. Pa ko rodila otroka, pa sem videla, zakaj jamrajo, ker meni otroka niso zdravili, meni otroka, jaz sem ugotovila, navajali samo na tablete, pumpice, in enkrat pač prišla k zdravnici, spomnim to, in ona rekla, pumpice, to moraš dajati, ja rekla, jaz tega ne dajem. Ona rekla, zakaj? Ja rekla, ker to slabo. Ona rekla, kdo to pravi? Ja rekla, to vsi pravijo. Nisem rekla, kdo. Kak se na mene drla. Jaz takrat sem samo vsedla in sem čutila, kako ona nemočna, da ne more me prisiliti. To sem opazila, rekla, okej. Adijo, pa sem šla. In hočem povedati, da raziskovala sama, našla sama, kako zdraviti otroka. In vsak človek lahko sam si najde, če hoče, če želi, pač išče. Mislim, se da. Samo ne se dati sebe zastrahovati. To je edino, da ne se vstrašiti. Pač tako pravilno pravi se, da pogovorite z nekom, da se pomirite, pa potem začnete malo iskati. To tako, ne. Za zdravstvo pa res sem že dolgo, ne verjamem nič.
Ja, zdravstvo, ja, to je lepa beseda, ne verjamem nič, zato ker oni želijo, da bi vi verjeli, ne. Tukaj sploh ni več znanstvene podlage, sploh ni več, No. to je samo še vera, ne, moraš ti dogmatično. Pa jaz imam tu prazni karton, da zdravniku je enkrat prišlo 5 let nazaj, ne. Pač sem vzela zdravnika, ker enkrat me uho bolelo, pa sem sama si pozdravila eno kolegico, poklicala, kaj naj narediti. Pa sem mislila, joj, nimam nobenega, da mi kaj napiše, ne, pač sem si izbrala. In prišla tak, ne vem, 5 let nazaj, ne spomnim. Ker imela eno operacijo, on odprl karton, pa v šoku. Kaj ste prvič, ker prazni karton sem imela. Ja. Jaz sem rekla, ja, prvič, kak je kaj narobe, je rekla, ne vem, vi zdravnik, vi mi povejte, kaj je lahko narobe. Pač tako izkušnjo sem imela. Samo drugače res ne hodim, če me boli glava, ne vzamem tableto. Srčna Mislim- hvala, ja, Ala, srčna hvala, to je res zelo pomembna informacija, taka opogumljena. Bi pa povedal jaz eno svojo izkušnjo, čisto na kratko, da imamo pač, tako kot sem jaz spoznal, cirkularne bolezni pa fizične bolezni. Fizična bolezen kot zlom, poškodbe zunanje, pa mogoče notranji zlomi pa karkoli, ne. Potem pa je cirkularna bolezen in največkrat se zaplete pri cirkularnih boleznih, ker prideš zaradi tega v bolnico, kar se pa fizike tiče, glejte, se udariš, res boli, se uležeš 2 dni in telo se rehabilitira, se pocajta. Tudi pri cirkularnih boleznih je tako, da tudi rabi telo mogoče počitek, malo boljšo prehrano, kvalitetno. Skratka, treba si je narediti mindset, jaz rečem v čipu, v glavo noter, da tako kot se tukaj zreguliraš, tako dirigiraš vsak organ je inštrument. In če niso uglašeni, ni lepe muzike. Boli, a ne, tako kot orkester je razglašen. Tukaj je v bistvu naš dirigent, veste, in v duši in tlele v pleksusu tale del, ne, in je treba to zorkestrirati. In saj človek ve, da nekaj narobe dela. Mi točno vemo, ampak smo malomarni, šlampasti. Vse za druge, tako so nas učili, da bomo za druge delati, ne bomo za nas delati. Tako je s temi stvarmi, ki jih jaz vidim, in ta sistem nas potem nauči, aha, zdaj moram jaz k zdravniku, zakaj? Zato, da mi bo napisal recept, zakaj? Da bom šel v apoteko, zakaj? Da bom tam vzel tablete, zakaj? Da bom to požrl, zakaj? Da mi bo boljše. Kako mi je boljše? Da mi ta tableta pri eni x drugi stvari udari ven. Morda mi tisti hip pomaga, reši trenutno situacijo, vzroka pa ne odpravi. Mi moramo vzrok odpraviti. Če bi še kdo, izvolite besedo, pol bomo pa počasi zaključili, ura je čas, evo, tako, lepo nam je bilo. Da je ta vzrok 90% v glavi. Ja, vse je tle, ne, tle, ja, tle. Pred očmi ga imamo tako, veš, treba se je zamežati, in je tle, ne. Kako bi predsednica naša to rekla, Eveljana, kako bi ti rekla, kaj so ti vzroki za bolezni? Evo, koliko lepo, glej, tukaj te vsi lepo pozdravljamo. Ja. Lep pozdrav. Ja. Čudovito temo si danes predstavil. Hvaležna sem tej zdravnici, ker je res povedala resnico. Najbolj mi je bilo všeč, ki je govorila, da ni smrti, tudi fizične, ne? Da je vse v glavi. Ljudje mislijo, da moramo tudi fizično umreti. Resnica je pa ta, da ima telo ne samo moč samozdravljanja, pa tudi možnost večnega življenja v telesu, samo ker so nas naučili, ker mislimo, ker verjamemo. Pač ljudje pričakujejo smrt, kot da jih bo smrt odrešila njihovih problemov. Spomnim se ene moje znanke, malo starejše, ki je pred dobrim letom povedala, da si želi umreti čim prej, da je že vse tako boli in da komaj čaka, da umre, da bo konec bolečin. No, in jaz sem jo vprašala, če ona misli, da bodo bolečine izginile,
ko bo fizično telo zapustila. Pa me čudno gledala, pa sem rekla, ja, s tabo bojo šle. A ni boljš, da si zaželiš, da te ljubezen pozdravi, da te narava pozdravi, da te tvoja volja pozdravi. In da boš živela, ne pa trpela. In da boš odšla, če boš odšla, z ljubeznijo, ne v bolečinah. No, in ko smo se čez 3 tedne srečale, je bila popolnoma drugačna. Ni bilo več v njej tistega bolečega izraza, nekje je imela nasmeh na obrazu in je slišala. Včasih nam mora nekdo od zunaj mogoče opozoriti, da malo spremenimo razmišljanje, ker že programiranje je od nekdaj, da moramo biti pozdravljeni s tableto ali da moramo iti na operacijo in tako naprej. Tako da se sedaj res prebujamo vsi in vedno bolj verjamemo v moč zdravljenja z besedo. Beseda pomeni, če jaz rečem zdrava sem, ima ta beseda večjo moč kot to, raka imam, bolana sem, umrla bom, to je zastrupljeno, škoduje mi. Ne ljubi me. To je drugo poglavje. A ne, ampak moč besede je vizija. Ja. In če rečemo, da smo zdravi, tudi če fizično v danem trenutku še nismo odpravili razloge za določeno fizično težave, že sama beseda, moje telo je zdravo, nekako odpre kot eno nevidno pipico in skozi to pipico priteka moč samozdravljanja. Zato je zelo pomembno, da ne verjamemo, kaj telo pravi, ampak da verjamemo, kaj življenje pravi. Temu se reče, bolj moramo zaupati našemu stvarniku, ki nas je popolno ustvaril, kot pa telesu, ki ima mogoče res izzive na zemeljskih nivojih. Tako da je zdravnica ta res krasen film, jaz si ga bom zdaj še enkrat pogledala, ker sem vmes imela eno motnjo, tako da nisem čisto vse pogledala, ampak bistvo sem povela. Tako da, dragi člani, ki danes ste to gledali, Miha nam bo dal link, pa si poglejmo še enkrat in delimo ta link. Jaz verjamem, da prihaja dan, ko bomo res vzeli svoje zdravje v svoje roke in ne bomo verjeli diagnozam, ki nam jih nekdo postavlja, ker tudi če je danes moja diagnoza, naprimer, da imam malo slabšo kri, čez 2 ure bo že drugačna diagnoza, čez 2 dni popolnoma drugačna, lahko boljša, lahko celo slabša. Vse je odvisno od mene. Kaj mislim, kako diham, kaj jem, kaj govorim, kaj delam. Tako da pogum, odgovornost za sebe moramo vsi vzeti in zmagujemo. Tako, toliko od mene. Hvala lepa. Hvala tebi. Veste, kaj diagnoza je tudi časopisni članek, ne? Pa očrnitev osebnosti, pa diagnoza je to, da moraš ubogati pa biti samo poslušen. Vse je diagnoza. In tudi, ko nekomu rečejo, da je mentalno bolan ali pa nekoga označijo za ne vem kaj, za srednjem veku, to je pa čarovnica. Ona je bila diagnosticirana čarovnica in zdaj so vsi rekli, in so vsi s prstom kazali na njo. Jaz bom zdaj, preden gremo, vam bom en test, bom z vami naredil en test. Čakajte, sem se zdaj domislil. Evo, a je kakšen svinčnik mogoče tukaj? Aha, imam. Takole, lejte, tukaj imam, takole bom naredil. Diagnozo bom naredil za vse vas. Dobro, a ste še budni, ste še z nami? Ja, to je ta list, ne? Dobro, ja bom pa jaz tukaj moment naredil najprej eno stvar, bom zdaj pokazal, eno stvar bom naredil. Evo, tale list. A vidite to eno stvar? A se vidi? Tukaj bom probal malo, da vidim. Da. Jo. Ja, povejte, kaj se vidi. Ena pika. Pika, ne? A, se vidi pika, ne? Še enkrat. A je kvadrat ali je pika? Pika.
Pika, ne? Pika. No, če bo to kaj zostril, da vidim. Pika, ja. A ni zanimivo? Zelo je zanimivo, zato vam bom povedal zdajle, kje je ves hec. Vi ste vsi videli piko, pa ste gledali piko belega papirja, pa niste gledali in to zelo boli ljudi, veste. Marsikoga zelo boli, ko sam to piko gledate in vsi gledate piko, pol vas pa kdo še vpraša, kvadrat ali je čist pika ali ni pika in še malo vrta noter in točno v tisto piko, ko je najbolj boli. Ves ta prazen list, ki je pa okroga, pa nihče ne vidi. Ne. Ga vidiš, pa ne vidiš. Jaz vam želim čudovit večer, lepo se spočite, se vidimo v soboto, rad vas imam. Gremo naprej, pa naj vas ne bo ničesar več strah. In glejmo to, kar je okoli pike, ne pika. Ja. Hvala lepa. Hvala. Adija, lahko noč. Ja, lahko noč. Lahko noč.